Letos je v novomeški škofiji zaživel sakralni abonma, sklop 8 koncertov, na katerih se predstavljajo uveljavljene zasedbe v domačem in tujem prostoru. Na zadnjem nizu je v novomeški stolnici nastopil zbor svetega Nikolaja iz Litije pod vodstvom dirigentke Helene Fojkar-Zupančič. Zbor svetega Nikolaja Litija je bil ustanovljen pred 23 leti kot župnijski zbor. V njem prepevajo pevke in pevci iz Litije in drugih krajev srednje Slovenije. Deluje v okviru društva Nova kultura Litija in je član Evropske zborovske zveze Evropa Cantat. Naša osnovna dejavnost je koncertiranje in pa enkrat na mesec pojemo pri župnijski sveti maši, domači župniji svetega Nikolaja v Litiji. Udeležujemo se tudi raznih tekmovanj in organiziramo razno razne glasbene dogodke. Posebej smo ponosni na naš tradicionalni božični koncert, ki ga imamo vsako leto, zdaj že 23 let, v Litiji prav na božični dan in na njem vedno predstavimo nekaj novega. Letos bomo predstavili najlepše slovenske božične pesmi in tudi 5 novitet, ki bodo nastale v ta namen, izpod peresa Tineta Beca in pa Črta Sojerja Voglarja. In to bodo skladbe, ki ne bodo, oziroma ki bodo doprinesle v zakladnico slovenske cerkvene božične literature in bodo dosegljive tudi ostalim cerkvenim zborom. Zbor se lahko pohvali z državnimi in mednarodnimi uspehi. Vedno se potrudimo, da naredimo, kar se da najbolje in pogosto nam uspe, da se uvrstimo zelo visoko, na to smo seveda tudi zelo ponosni. Zelo radi sodelujemo tudi s raznimi tujimi dirigenti. Posebej smo veseli, da smo pred 4 leti imeli božični projekt Gospa in spirituala z ameriškim dirigentom Andrej Thomasom, ki nas je uvedel v pravilno petje te zvrsti. In s tem dogodkom smo potem gostovali po Sloveniji in navdušili veliko število slovenskih poslušalcev. Sicer pa trenutno pripravljamo en tak poseben, krajši koncert v Postonski jami za predstavnike Evrope Cantat, ki bodo imeli tukaj srečanje. Glavno poslanstvo zbora je vzgoja mladih pevcev. In želimo si, da se res v zboru prekalijo. Tudi kar nekaj študentov glasbe imamo v zboru, kar nekaj dirigentov, ki vodijo svoje zbore in želimo si, da potem ti pevci in ti mladi zborovodje potem oblikujejo slovensko zborovsko sceno in mislim, da nam to kar dobro uspeva. Novomeški sakralni abonma, s katerim želijo ponuditi raznovrstne programe iz slovenske in tuje glasbene literature, je novost letošnjega leta, pripravljajo pa ga v Konservatoriju za glasbo Juri Sladkonja. V letošnjem letu pripravljamo še 2 koncerta in sicer v mesecu novembru koncert Koralnega zbora Akademije za glasbo pod vodstvom Toneta Potočnika in v decembru še en koncert, nastopi pa bo zbor Slovenske filharmonije. Za naslednje leto pa tudi že pripravljamo nove koncerte, tako da v roku enega meseca bomo že napovedali program za prihodnje koledarsko leto.